knjiga povzema papežev pogovor z novinarjem Andrejo Tornieljem, proces njenega nastajanja pa je bil precej nenavaden. Pri naši založbi letno izide več kot 80 svežih naslovov, ampak ta je bil popolnoma enkraten. Namreč italijanska založba Pieme, ki je pripravila ta projekt, je od vseh sodelavcev pri projektu zahtevala, da podpišemo klauzulo o zaupnosti, kar pomeni, da vsi, ki smo pri tej knjigi sodelovali, nismo smeli izdati nobene podrobnosti o vsebini ali obliki knjige. Svoje misli o knjigi sta skupaj z Zahačičem delila novomeški škof Andrej Glavan in jezuit pater Tomaž Podobnik. Prevzela mi je zlasti ta sočnost nazornih primerov iz njegovega življenja, ki so se ga dotaknili in tako rekoč ga usmerili v to, da je razglasil leto usmiljenja. Papeževo sporočilo o Božjem usmiljenju pa je usmerjeno tudi v usmiljenje, ki naj bi vladalo v medsebojnih odnosih. To se začne v družini, poudarja jezuit Tomaž Podobnik, in se nadaljuje v družbi, tudi politiki. Želimo si ljudi, politiko čistega srca v vseh stvarih, ne samo v eni stvari, ampak v vsem. Ljudi z resnično nedolžnim srcem. Ne nazadnje lahko menimo tukaj tvorce Evrope, Robert Schuman, Konrad Adenauer, De Gasperi, svetniški liki. Knjiga je sicer izšla hkrati v več kot 80 državah 12. januarja, papež Frančišek pa je poskrbel za napisana naslovnicah v več jezikih.